Rogec in zlato srce. Tim in Gaja, starši preživljate počitnice v kampu ob čudoviti gorski reki. Mogočne gore in okoliški gozdovi kar vabijo k raziskovanju. A otroka sta vajena mestnega vrveža in počitnice v naravi ju še niso presenetile s kako zares zanimivo dogodivščino. Potem pa pride jutro, ko vse spremeni. A si videl? Gaja prestrašeno pogleda Tima. Videl nisem, sem pa nekaj slišal, pa prav čudno je zasumelo, odgovori Tim. Otroka radovedno, a s kančkom strahu, pogledujeta v gosto breki, kamor vodi ozka stezica. Je srna zbežala med drevesi? Je mar zajec odirjal proti zajči luknji? Ali pa leve verica zganja drevesni direndaj? Da pa ni bil kak gorski škrat? Sliši se bučanje reke in gost je prepreden s mrekami, ki jim veje segajo skoraj do tal. Radovednost ju naposled premaga, naredita nekaj korakov. Glej ga zlomka! Za velikim štorom se prikaže temna senca. Preveliko je za veverico, poznavalsko ugotavlja Tim. Pa za zajca tudi? Kaj pa le nosi na glavi? Je vznemirjena Gaja. Tedaj pa skrivnostno bitje iza grma pomoli parkljasto taco in z njo zakoplje po tleh. Ima hoče kaj povedati? Otrokoma srce razbija, tako močno, da ga slišijo celo ptice na vejah in utihnejo. A radovednost ju žene naprej. Toda, ko se približata šipkovemu grmu, skrivnostna pojava naenkrat izgine. Namesto nje se pred njima razbohoti velik vrt gozdnih jagod. Kako so sladke! Se oblizuje Gaja. Tim pa nič ne reče, saj so njegova usta že polna sočnih sadežev. Viš! V tistem spet nekaj zašumi. In čisto malo naprej, ob stezici, prijazno maha kratek repek. Tim brž steče po poti. Ako doseže mesto, kjer je še malo prej stal skrivnostni nekdo, ni tam nikogar. Zato pa nedalec stran zagleda čudovito nabrežje z velikimi okroglimi kamni. Kako lep zalivček, se razveseli Gaja. In že brodita po plitki vodi, škropita naokoli, in postavljata možičlje iz kamna. Potem pa iza stare bukve se zasliši čuden zvok. Kako nenavaden prizor! Skrivnostno gozdno bitje ob drevo drgne svoji velikanske roge. Da glasno hrešči in ljub je kar frčina okoli. Kakšna zverina! Poglejte roge Gaja! Tim je očaran. Gaja pa se stisne k bratcu in zašepeta. Vrniva se raje domov. Takrat pa se skrivnostno bitje
sparkli, repkom in rogovi, kot bi začutilo otroški strah, zdrzne in nekajkrat poskoči, kot kak klovnovski akrobat. Ni samo strašno, tudi strasansko smešno zna biti. Na otroških obrazih zaigra širok nasmeh. Opogumita se in se previdno priplazita k bukvi. Tam pa, presneto, spet nikogar. Zagledata ga navihanca, kako skače in taca, ter uganja vse mogoče vodne vragolije nižje ob reki, kjer je voda že malo bolj divja in globoka. Otroka stečeta k reki, a ju čufotalec kaj pa da ne čaka. Toda glej, ob reki ležijo verice, ljubje in palice. Kaj nama hoče namigniti ta skrivnostna prikazen, se mršči Gaja. Tim je z mislimi že nekje drugje. Počoha se za ušesi, nato iz žepa potehne pipec in začne razbarati in prepletati veje. Pipec je dedkovo darilo, na katerega je zelo ponosen. Kako prav mu je prišel zdaj? Kaj pa počneš? Se čudi Gaja. Vem, kako bova naredila vodni mlinček. Hiti sestrici pojasnevati svoje pravilo. In ko Gaja prinese z brega še nekaj kamnov, voda že veselo poganja mlinček. Kako zanimivo je lahko ob reki. Prr. Še nekdo se oglaša v bližini. Na ves glah piha in prha, kot da ju vabi k novi dogodivščini. Tim, Gaja, kje pa sta? Oglasita se. No, to pa ni več skrivnostno gozdnobitje. To sta samo mama in očka. Tukaj sva, pri vodi, se oglasita otroka. Ja, kaj pa počneta? Se čudi mama, medtem ko oče že občuduje mlinček. Sama sva ga naredila, malo nama je pa pomagal gozni škrat. Se pohvali Tim. Gozni škrat, se zasmeji oče. Gaja pa mu hiti pripovedovati o jagodah, o vevericah in mlinčku. Ko se zvečeri, Tim in Gaja nanosita dračja, ga zložita na kup, tanke vejce spodaj, nato pa zmeraj debelejše proti vrhu. Okoli dračja naredita venec iz kamnov. Tako v kampu pripravljajo kurišče za taborni ogenj. In ko si urežejo še vsak svojo palico, na njo nataknejo jabolka in jih počasi obračajo nad plemeni. Prav lepo zadiši. Kaj pa je lepšega od večerje ob ognju? Tišino prekinja prasketanje ognja. Plamen riše sence po okoliških drevesih. Mama odpre knjigo in vsi napeto prisluhnejo zgodbi. Visoko v Triglavskem gorovju živi skrivnostni kozorog Rogec, ki ima redko in dragoceno sposobnost. Z dotikom svojega čudežnega roga lahko zaceli rane in okrepi duha ali pomaga živalim v stiski. Čudodelna snov za rogčev zdravilni rog je zlato srce, čudežen kamen iz Triglavske stene. Včasih se zlato srce v steni tako zasveti, da gorski vrhovi zlato zažarijo.
In kadarkoli se rogec podrhne ob zlato srce, se tudi njegov rog zlato zalesketa in dobi zdravilno moč. Toda nekega dne čudežnega kamna ne najde več. Zlato srce je izginilo. Rogec ga išče vse povsod, potem pa le spleza na skalo in pogleda z vrha gore v dolino. Gorska reka se vije prek strmih prepadnih sten, po dolini, mimo dveh jezer in postaja vse mogočnejša. In glej, tam spodaj, ob reki zlati si. To je zagotovo zlato srce. Rogec se nemudoma poda na dolgo pot. Na bregu gorske reke najde čudovit kraj, kjer je vedno polno radovednih otrok. Rogcu pomagajo pri iskanju čudežnega kamna, on pa jih uči o naravi, gorah in dobroti. Ali bodo našli zlato srce? Pravljica za lahko noč otroke ponavadi zaziba v miren spalnec. A ta pravljica Time in Gaje ni uspavala. Poslušala sta jo z odprtimi očmi. Tim, jutri pojdeva spet po tisti stezici, prišepne Gaja svojemu bratcu. Morda srečava rogca in najdeva zlato srce, ji pritrdi Tim. Mogoče bodo to najine najboljše počitnice, se nasmehne Gaja in tako je tudi bilo. Naslednje jutro sta bila otroka že pri zajtrku neučakana. Mudi se nama v gost, se izgovarja Gaja. Malo bova raziskovala, pristaviti. Samo previdno, da vajo ne vzame kak gorski škrat, ima ponagaja očka. In že se Gaja in Tim izgubita med drevesi in balvani. Oprezeta in prisluškujeta. Tokrat sta pozorna na vsako ptičje pesem in na vsak storž, ki ga veverice odvržijo z vitke smreke. V tistem zaslišita ob reki nenavaden zvok. Kot bi nekdo premetaval kamenje. Tup, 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 tup. To je lahko le rogec. Ampak kaj počne tako zavzeto? Tim in Gaja se približata in opazita, da rogec odriva velike kamne, ki stojijo na robu še kar globoke luknje. Rogec jo zagleda, a tokrat ne zbeži. Le malo prhne proti njima, kot bi hotel reči. Poglejta, tu nekdo potrebuje pomoč. Naredi nekaj korakov nazaj in pokima. Naj uvabi, naj pogledava, kaj v tisti luknji? Vpraša Gaja Tima. Izgleda že tako. Dajva, poglejva, kaj se tam skriva. Stopita do luknje, tam jo čaka presenečenje. V luknji ždi zelo prestrašen raček. Čisto sam, brez bratov in sester in brez mame in brez očka. Ti ubožec, noter si padel, ven pa ne moraš, se uboga živalca zasmili Gaji. In rogec ga je hotel rešiti. Pomagaj vam mu, je zavzet Tim. Previdno razmakneta nekaj velikih kamnov in naredita prehod. Tako sedaj iz luknje vodi majhna pot, ki bo račka popeljala na svobodo. Ampak kam bo odracal mali raček? Tako ne bo gljen, pa samo v tej divi reki in v gozdu, kjer kar pogosto srečaš lisico. Tedaj rogec skoči do reke in sparkli nekajkrat močno tleskne po gladini, da se sliši glasen čof, čof, čof.
Iza grma priplava mama raca, za njo štiri male račke in potem še očka racak. Kako je raček veselo odgagal svoji družinici. In tako je bil srečen rogec. Čofotal je po reki in skakal visoko v zrak ter uganjal svoje vse mogoče vragolije. Pomagati prijateljem v stiski je nekaj najlepšega, nekaj zaradi česar ti vedno zaigra srce. Gaja in Tim že vesta, zakaj rogec išče zlato srce. Zdaj vesta tudi, da rogec zlato srce že ima. Vsak naslednji dan, pa tudi še leta kasneje, ko je družina vračala k reki, sta bila otroka bogatejša za novo dogodivščino s skrivnostnim rokcem. Kaj misliš, kje je skrito zlato srce? Počitnice in kampiranje ob reki ponujajo nepozabno družinsko doživetje. Čisto blizu Bleda te čaka nadvse zanimiva pustolovščina. Kdo ve, morda pa srečeš rokca in celo najdeš zlato srce. Pustolovščina Zlato srce je najbolj dobrosrčna počitniška dogodivščina daleč naokoli. Konec.